Prizidek za dve učilnici in knjižnico so začeli graditi poleti in dela tečejo brez prekinitve. Dozidava je že deloma končana, se pravi pokrita, potekajo inštalacijska dela. Pri kuhinji pa tudi deloma, v ponedeljek bomo začeli voziti hrano iz sosedne šole, ker bo kuhinja zaprta, tako da upamo, da bo v terminskem planu, kot je bilo določeno sredi januarja, že zadeva končana in se selimo v nove prostore. Ob odpiranju gradbene jame ni prišlo do nepričakovanih zapletov, zato izvedba prehiteva časovnico, pravi vodja gradbišča. Če nam bo vreme služilo, pa mislim, da bi do začetku naslednjega leta pridobili uporabno dovoljenje. Lani je bila šola deležna energetske sanacije in ko bodo opravljena tudi dela na prizidku, bo še vedno ostalo nekaj želja. Ja, želje so še vedno, ne, kakšne bodo možnosti, pa seveda drugo vprašanje, atletska steza, kjer želimo tartan, to je tako od večjih investicij, sicer pa tekoče vzdrževanje pa še vedno potrebno. Občina Krško dobro skrbi za svoje šole in želja je, da bi se to odražalo v okolju. S turistično zvezo zato odpirajo tekmovanje urejenosti okolice šol, pravi podžupan Silvo Krošelj. Aktivirali bomo en razred na šoli in pa seveda zaposlene na šoli, da bo okolica šole bolj privlačna, lepša in bolj vzdrževana. Spisan je že pravilnik o točkovanju in sestavi ocenjevalne komisije. Tako, dali smo zelenjavni vrt, seveda cvetje na okenskih policah, mogoče tudi kakšna zasaditev, kakšna cvetja, dreves, potem mogoče čebelnjaki, ne. Seveda pa vse urejeno, pokošeno, tako kot mora biti okolica šole, da naučimo naš otroke, kako delati z naravo. Nagrada za najlepšo šolsko okolico bo celodnevni izlet. Tudi v Koprivnici bodo po zaključenih gradbenih delih učenci zavihali rokave, saj imajo šolski sadovnjak in čebelnjak.